Lepo zdrav iz Gyékényesa. Zdaj sem glih prišel s čolna, kjer sem po eni lepi borbi zgubil, bote videli na posnetku, dosti lepo ribo. Ampak kljub temu sem dobre vole. Za mano je danes verjetno 10-12 prijemov. To je moj drugi obis te vode. Prvi smo bila z Žigotom, vam bomo pokazali nekaj posnetkov, kako se je tis ribolov zaključil. Zdaj to je moj drugi obisk, danes je pred mano druga noč. V tem videu vam bom na kratko probal čim bolj jasno razložiti nekaj osnovnih informacij glede ribolova na Gyékényesu, kar se tiče pozicij, rezervacij, cene, kart in podobno. Malo se bomo dotaknili tudi iskanja rib, mikrolokacij, ker gre za zelo veliko gromoznico. Jaz mislim, da ima 270 hektarjev, sem se me pole domočini opozoril, pa kolega Kapon, da je bliže 400 hektarjem, tako da še več kot sem jaz predvideval. Gre za aktivno gromoznico, za mano na drugi strani bager koplje 24 ur na dan, skozi se ga po malo čuje, ampak ne tukaj, da bi me to motil. Drugač pa fenomenalna voda, tako sem rekel, zdaj sem drugič to in vem, da sem še večkrat vrnil. Sploh po zim, ker mislim, da mora biti zimski ribolov na Gyékényesu nekaj posebnega. Upam, da boste uživali v videu, bom pa res probal tako bolj, čim bolj nakratko pa uporabno vse skupaj predstaviti, da tisti, ko imate namen to vodo obiskati v prihodnje, da si boste lahko s tem videom čim bolj pomagali. Noč je bila mirna, hvala Bogu sem se lahko lepo naspal, nisem si želel več dobene dodatne akcije. Sicer sem palce pustil noter, ampak sem upal, da se ne bo ne zgodil, ker smo včeraj od 4 pa do 9 popovdne zvečer cirka 12 prijemov. Vsa akcija trenutno je na 400 metrov, tako od 400 do 450 metrov, tako da si lahko predstavljate, da je veliko dela. Razvažal sisteme tako daleč, pa pol drila tribo tam na odprtem terenu, pa pol nazaj sisteme razvažal, tako da paše vmes kaka noč, da je čist mirna. Konc koncu tudi tako, da se lahko odpočijem, da lahko zdaj bolj efektivno odlovim. Kar se tiče bližnjih pozicij, bi rekel tako, na prejšnjem ribolovu sem v bistvu največjo ribo dobil na 50 metrov od obale, ampak kasneje smo videli, da ja, glavnina ribe se pa zadržuje na odprtih terenih, tako da mislim, da se na tej vodi splača ustrajati, pa še ono vozi daleč ven, sploh če si želite čim več akcije, pa najdi tiste jate večjih rib. Kapon je imel po noč eno večjo ribo, mislim, da 20+, zelo jo bomo posneli. Drugače pa tako, da na Gyékényesu je zaželjeno vsako večjo ribo, se pravi vsako ribo nad 15 kg shraniti v čuvarci, pa poklicati ribiškega inšpektorja, ponavadi je to Marcell, ki je tukaj zaposlen, kasneje bomo naredili tudi en intervju z njim, tako da bote lahko
videli, da je tam vrejo pubec, pripravljam vedno pomagati. Vsak dan je tu prisotna vodi, jaz tukaj res si mislim svakamo čas, da ima tako volo, ker je tukaj od jutra do večera, včasih včasih zjutri do 10-11 zvečer, pa je naslednje jutro že spet ob 7 zjutri na vodi. Dela tudi evidenco rib, ima svojo evidenco vseh rib, pa bomo kasneje z njim to, kaj več na to temo povedali. Tako da, ja, trenutno sem lepo spočit, zdaj grem pa počas palce ven pobrat, nastaviti nove sisteme, pa akcija. Na Gyékényes mislim, da 32 urejenih pozicij za ribolov, vse so, kar se mene tiče, zelo dobro označene, zrihtane, na vsake par pozicij so tudi WC-ji. Vse pozicije so dostopne za avti, so ful prostorne, vse za dva ribiča. Sicer ne vem za tiste pozicije, ki so na otoku, ampak mislim, no, da glavnina pozicije je primerna vse za dva ribiča. Pa zelo lepo je urejeno, tudi kar se tiče sence, mislim, da na veliki večini pozicij je za to poskrbljen. Sama voda je zelo čista, nima nič vonja po mulju, tako da je idealna za kopat. Jaz sem bil pa vrce nazaj v vodi in je res boljš ne more biti dobenega vonja po mulju, dobenih čudnih vonjav, tako na kakih drugih jezerih. Dobra vidljivost, zanimivo se je ščavno voziti po vodi, marsikaj je zavideti. Pod je zelo razgiban, globine od 16 do 8, pa nazaj na 16, pa dost platojev. Tako da skratka zelo, zelo razgiban pod, marsikaj je za odkrit. Sam, da se malo popravim, da ne uidem kameri. Glede rezervacij pozicij, vam je najbolj, da se obrnete na Marcella. On je na vodi prisotni čist vsak dan, tukaj je bolj kot ne od jutra do večera, tako da ve za vsako ribo, ki je bila ujeta, pozna vso aktualno dogajanje na vodi in bom poznal svetovati več kot dober. V bistvu dobeden nima več informacij kot on, vse za tiste osnovne informacije. Kar se tiče nekih uporabnih informacij, glede tega, kjere pozicije so dobre, kjere niso, kar smo do zdaj videli, se na vseh različnih pozicijah, ko so zdaj naši kolegi lovili, se je riba ujela. Tako da mislim, da nikjer na vodi ni pozicij, kjer bi bili brez prijema oziroma kjer ne bi imeli možnosti se fajn naloviti. Seveda določene pozicije izstopajo, kar se tiče poprečnega števila ujetih rib, pa poprečne teže ujetih rib. Ampak ja, na vseh delih jezera riba je in se da tudi zelo naloviti. Spod mix mod sestavljen sam iz dveh komponent. Prva je bojla, druga je liquid. Oboje na čist naravni bazi. Nijam rad dobenih tekočin, ki vsebujejo umetne arome. Vse na naravni bazi, to je CarpChoice način z namenom znanim. In to je ta, da kar je dobro za ribo, kar je riba prepoznal kot naravn vir hranil, da pol tudi rezultate vedno znova. Tako da, prva je crayfish bojla, 20 mm ali 24, včeraj smo uporabili 24, zdaj imam pač 20 tu per roki, bomo uporabili 20. Druga zadeva, da tuna liquid, 100% čisti hidrolizat tune, brez dodatkov. Zelo dobra zadeva. Tretja, red lever, 35 mm, ga bom malo zram dodajal, če druga ne, pa za ponoč, ko mi na palce naštimal 35, da riba že zelo čez dan mogoče malo pobere, kako večje bojlo vmes, pa se je zalušta velikega leverja. Odprem vrečko crayfisha, ta pera moram vedno bojlo povohati, ker me ta von crayfisha vedno znova spolnjeno. Vse velike ribe, ko smo jih dobili v tesnih obdobjih. Mene je ta bojla zelo pri srcu, sicer je malo bolj tako hitro topeča bojla, ampak brez problema zdrži celo noč na sistemu. Jaz nijam rad tistih nekih ultra hitro topnih bojlov, ker ne vidim poante, bojla je bojla. In za tiste ultra hitro topne variante se lahko uporablja tudi praška s futer, kar pa na taki vodi, ko je Gyékényes, nima baš dobenega smisla. Tako da to je neki crayfisha. Potem še dodam par bul. Bula za bulo. To so take
prave buletine. Tega ne dam veliko zraven, sem tukaj, da je par kosov. To je to. Zdaj pa zalijem z tuno. Likvido uporabljam, ne veliko, mislim, ne vidim zdaj poante, da bi zdaj to sipil, ne vem kak velike količine. Sem tukaj, da se naredi coating čez bojele. Pa potem pstim to lepo na luftu, uro, dve, da se malo prepoji vse skupaj. In je to po mojem mnenju čist dovolj. Premešam. Evo, pa imamo en tak karpi mix z zelo močnim naravnim vonjem. Od bojelov, tune, vse se voha od liverja, česen, od crayfisha, rakove moke, rakovi ekstrakti. Plus tuna likvid, zelo tako intenzivno, ampak naravno von, vse, kar se meni dopade. Kar se tiče izbire navez, imam pripravljeno dnevno pa nočno navezo. Po dnev uporabljam Dr. Spice ali Crabfish Wafter, oba dva sta se mi zelo dobro izkazala. In sicer na Old School gdje je Rik na vezi, prezentacija je o nulo. Res je, da je maj mala vaba za tako vodo pa za te razdalje, ampak čez dan, ko si lahko prvočim malo večje število prijemov, ni to doben problem. Na prvem obisku te vode sem tudi 20 kg ribo dobil na točno takle sistem, tako da je logično, da ustrajam dalje. Po noč gremo pa v drugi ekstrem in sicer zelo dolga naveza s kontinentalno mugo size 2, močen, zanesljiv trnek na zelo dolgi navezi in sicer z 35 mm red liverjem. Za vse, ki ne vete, 35 mm bojle pripravljamo po prednaročilih, se pravi, da nam javite 10 dni, 2 tedna prednjih rabte, koliko jih rabte in vam jih pripravljamo. Bojle te velikosti izdelujemo iz vseh naših miksov. Tako da, kar ko vam srce poželi. V tem primeru je zraven dodan še en Dr. Spice Wafter. In glih na tako kombinacijo je danes po noč kapom dobo 21 kg ribo, tako da zadeva očitno funkcionira. Zdaj, glede selekcioniranja velikosti rib z takim velikim vabom je tak po naših izkušnjah, da poprečno se sigurno lovijo malo večje ribe. Ampak na momente pa prijemo dosti, dosti manj. Tako da za ponoč, ko se treba malo naspati, pa malo spočiti, to ok. Po mojem mnenju se pa ni zdaj zanašati full time. Se pravi, da bi tudi čez dan se non-stop lovili samo na to, ker lahko malo zamudimo tudi tiste večje ribe. Ni pa nujno, ne. Nekateri na to prisegajo in prej sem se pogovarjal z enim domačinom, da skos uporablja samo te večje vabe, tudi po zim. Tako da pravil ni. Evo, zdaj išem za tretje palico še en zanimiv plato. Globine tukaj so v poprečju 10 do 12 metrov. Vmes je tudi kakaj lukne, po 16-17 metrov. Trenutno imamo glavnino prijemov na globinah od 8 do 10 metrov. Zanimivo je, da na manjših globinah, ki je za robi, na 5-6 metrov ni prijemov. Zadnjic so bili, tako da očitno zelo ribi odgovarja ta neka globina med 8 pa 10 metri. Probam s svincom, kak je teren pod mano. Uporabljam seveda na teh razdaljah 250 gramske svince, druge opcije ni na teh razdaljah. Pa poanta je, da se, ko začne veter pihati, čim lepš manevrira s čonom. Bam, 8 metrov plato, okolje 12 metrov, rahu, mulj, čist vredo za mene. Zdaj odloži sistem, par bojlic direkt na sistem. Potem še pa nekaj bojlic okolj in je to to. Uporabljam samo bojle, dobenega partikla, peletov, karkoli.
ker si ne želim dobene dodatne atrakcije. Vem, da sem na ribi. Bojle imamo take, da jih riba tako prepozna kot, kot vir hranil. In vse, kar rabim, je dober spot. In to je to. Zelo važna je tudi linija. Zaglede na to, da smo trenutno čez 400 metrov, je zelo važna linija, kako se vleče do obale, da ni lak spelan po celem jezeru. Jaz imam najrad tak način, da je seveda skos lak našpanan, že od samega začetka. Vlečem skor do obale, čist ravno linijo, pa še lepo naredim tisto rahko zavoj na konc, ko ga rabim. Da je tih prvih 300 metrov zdaj čist naravnost vse spelan. In pol na konc korigiram, če še treba kaj. Je pa treba imeti na teh razdaljah malo orientacije. Druga celo hiter problem pojavi. Ribe, imenovana Princes z Gyékényesa, ujeta na Red River 35. Dodatek Dr. Spice. Prečudovito. Pozdravljeni. Kot že sami veste, se nezdomnom nahajava na jezeru Gyékényes. Na kratko bi vam v tem posnetku rada predstavila par pozicij ter način, kako pristopamo na tem jezeru k ribičiji. Zato samo ribičijo sem sam osebno izbral Boyle Simonster in Red River v premeru 24 in 35 mm in zelo dolge predvrvice, kot že sami vidite, ter začinjeno z Dr. Spice-om. V čovnu imam vedno pripravljene svince, naveze, in potrebe, ki jih rabim, če se le kaj zaplete. Od šokvidera, do škaric, iglic, na vez, le, da ne rabim ponoviti dolgo pot nazaj. Pri tej ribiči tudi uporabljam beklide. Beklide pa predvsem uporabljam zato, da bi zmanjšal možnost, da bi prišlo do zapletov, ko po noči grem na ribo oziroma na razvoz sistema s čovnom, kaj se zelo lahko hitro zgodi. Pa tudi dnevno se vozijo od surferi, superi, ki ti lahko poberejo najlone in je zelo koristna zadeva za te namene. Še posebej, kjer se razvaža na zelo dolge daljine. Sama struktura jezera je zelo razgibana. Najdemo tudi previse, ki se dvigujejo iz 15 metrov na 3 metre in so platoji oziroma previsi kar široki. Problem pa je, ker so večina teh previsov je poseljena z školjkami in zelo rad in zelo hitro poči. Najlon, vrvica, kajkoli uporabljamo. Zato jaz osebno uporabljam 0,70, dolžino tudi od 30 do 50 metrov. Zelo rad se tudi vračam na tole jezero, ker predvsem zaradi samega ambijenta in ljudi, ki skrbijo za to vodo, pa tudi pozicija. Vsaka pozicija nudi komfort, nudi tudi dovolj prostora za samo ribičijo. In pohvalil bi predvsem Vivien in Marcella, ki skrbita za to jezero in tudi poskrbita za vsakega gosta, da se bo počutil kar se da čim boljše. Po 8 prijemih po noči ko je šele ena palca ostala v vodi, je prišel tale, na Red River, tudi na Red River 35, pa tudi sokrivec Dr. Spice. Prijem je bil tudi na 450 metrih, noro. Gremo.
Idemo! Na prvem ribolovu smo bila žigatom na poziciji številka 19, dober mesec nazaj, aprila. Čist ribolov je bil za prvi obisk zelo dinamičen. V 4 dneh smo imela okoli 40 prijemov, mogoče še kaj več. Največjo ribo sem jaz dobil drugi dan. Glih v trenutku drila iz čovna je pihno močno. Severn veter in je s čovnom odbleko dober kilometr stran. Tem je akumulator zmanjkal še energije, tako da je bilo treba veslati celo pot nazaj. Jaz na levi roki držal ribo v mreži, z desno roko ribiško palico med nogami smel fotoaparat. Žiga je pa veslal tako, da je son dan nazaj do obale. In, ja, pa tudi sama borba z ribo je trajala verjetno kar kakaj pol ure. Maj smo probali tudi posneti, ampak mislim, da so bili valovi premočni, da bi kaj efektivnega nastali iz tega. Opala. Opala. Evo ga. Velikana iz Gyékényeških globin. Kira. Fascinantna riba. Najnormalno, da lahko ena riba da tako borbo od sebe, tako da, kar se mene tiče, si zasluži še toliko več spoštovanja. In definitivno ena riba, ko si vam zapolnil za večne čase, dokler mi bo spomin laufo. Noro, noro, noro. Naslednji dan se je vreme malo miro. Žiga je šel z eno palico iskati nov teren. Našel en previs iz 14 metrov globine na celo na 3 metra pa pol. Lovil je nekje na 5 metrih. Tam mu je zelo hmal ratelj, tudi njemu ujet golača dobri 20 kil. Tako da smo v bistvu v roku 24 ur oba dva že pri prvem obisku prišla čez 20 kil, kar je bil super občutek. Zdaj še pa moja prva 20 na Gyékényesu. Za prvi obisk sem res malo presenečen, da bi mi to ratelj tako hiter. No, vse mislim, da sem si zaslužil, glede na to, da vozim na slabe 500 metrov. V takem vetru je vsak rezultat toliko več vreden. Zdaj pa si že res želi iti nazaj. Do konca ribolova smo imeli pol še dosti akcije, presenetljivo veliko. Takoj mi je postalo jasno, da bo tukaj največji problem ne ujeti ribo, ampak selekcionirati tiste večje krape, glih zaradi tega velikega števila prijemov. Tudi v pogovoru z domačini sem videl, da oni podobno razmišljajo in se vsi bolj ko ne koncentrirajo na tiste bolj primerne taktike za večje ribe. Komaj za nama. Se je na Gyékényes odpravil še več naših kolegov. Mihajlo pa Goran sta bila dosti uspešna, imela sta veliko prijemov. Goran mislim, da je, ne vem točno, koliko je bila njegova največja riba, ampak vem, da je jo kar nekaj rib čez 15 kil. Medtem, ko je Miha bil zaenkrat od nas najbolj uspešen z ribo, mislim, da 27,5. Ena večjih rib v Gyékényesu. Vem, da je dobil po totalno neprespani noči, kjer je imel okoli 15 prijemov, ampak ker je vztrajal za vso svojo željo po veliki ribi, je bil na koncu zjutraj nagrajen z to res ornk Gyékényeška bombo. Poleg tradicionalnega sonarja si občasno, ne velike, ampak občasno pomagamo tudi s kakim posebnim pripomočkom. Tako je tale mala kamerca, kitajska. Ni to draga zadeva, s takim malim ekrančkom, kjer lahko dodatno preverimo konsistenco podna oziroma strukturo dna. Včasih je to res zelo priročno,
zadevo spustimo na poden in spremljamo na ekranu, ko pridemo enkrat do dna, kaj se tam vidi. Ni zato z namenom, da iščemo ribo, ampak striktno samo za raziskovanje dna, da vidimo, če so kakšne zanimivosti, školjke, mogoče kaj naravne hrane. Zelo zanimivo je, če se najdejo kakšne znaki, da se je tam prehranjeval krap. Ja, tu se zdaj nahajamo na tem platoju, kjer smo jo že dosti prijemal, ampak ker sem na dvakrat zgubil ribo, ker mi je odrezal sneg, lider bom zelo previril, če se tu napodno kakšne školjke, čisto takih zanimanja, da vidim, kaj se tu napodno dogaja. Ja, zdaj vidimo, da smo okoli tega terena, tukaj je globina 7 metrov, pa okoli tega terena so globine okoli 12-13 metrov in tam je sam mulj. Tukaj pa vidimo zdaj na ekranu, da je dosti kamenja. Zdaj lahko privirimo počas, če so kje kakšni znaki školjk. Jaz bi temu rekel v bistvu idealen mesto za nastaviti vabo. Zdaj smo na vrhu tega spruda, tukaj je pa celo malo mulja, kar se meni vedno zelo dopade. Taka mešanca kamenja, mes pa deli mulja. Ampak ni pa videti, da beni školjk tule, čeprav Giki ne znam potem, da ima ogromno školjk, ampak tule na tem mestu jih trenutno ni videti. V bistvu je sem kamenje pa mulj. Tako da uganka, kje mi je rezal, da sneg lider je še zdaj ostaja nerešena. So Marcell, when it comes to fishing at Gyékényes, you are the main source of information. Can you tell us, for the beginning, what would you suggest to someone that comes for the first time to Gyékényes? What would be the main points that you would suggest to them? Yeah, warm welcome to everyone. That's the first time is you gave my contact to your customers. Yeah. And yeah, I speak English, I speak German. Yeah. So yeah, I can help the anglers to in the booking, and I know the spots, the packs, and I also see the booking, mm-hmm. which pack is free, mm-hmm. or which I recommend, because I'm here on the lake every day. So all the time, basically. Yeah, first time is we choosing together the date, yeah, and the place. Okay. And yeah. Okay. Sam da vam prevedem za tiste, ko ne vidite v glavnem. Marcell je tu zaposlen, tukaj vsak dan. Mi vam bomo pustili v njegov kontakt. Lahko kontaktirate, govori angleško, nemško. Ker je tukaj non stop prisotno vodi, vam lahko super svetuje, v bistvu nihče ne more bolj svetovati kot on. Povedajo tudi, da imajo dober sistem rezervacije, kar pomeni, da imajo razpredeljenco, vsi datumi so noter pokriti in lahko vidite, kaj je dosegljivo, kaj ni dosegljivo. Sploh prvič vam bo pa še dodatno svetoval, katero pozicijo izberete, glede na vašo željo, ali lovite sami, ali sta dva, ali boste lovili le časa, imate mogoče željo iti na otok in tak naprej. Zdaj pa, kar se tiče cen, kart, the prices. How much for one day? And then you said that for 1 week is cheaper. Yes, here for the railway side, for the BV packs, yeah, is about 45 euros for a day. For 24 hours. For 24 from hours. From midnight to midnight. From midnight to midnight, yes, yeah. Yes. But yeah, at a couple of times when, yeah, also the ticket is from midnight to midnight. Yeah. And a lot of times when I always call the guests, I always call the anglers in the previous day when they arrive. And if it's, when it's nobody fishing on that
place. They can arrive the previous day, okay, afternoon, mm-hmm, setting up everything. Mm-hmm. And yeah, for 1 week, it's about 295 euros. Okay, so quite lower price than without discount. Yeah, a bit of discount, yeah, yeah. Skratka, 24 ur je okoli 46 evrov. Govorimo o pozicijah, ki so na strani, on je reče railway site, ker je tu železnica po tej strani, to so najbolj popularni prostori za kampiranje. And then 260 for 1 week? 295. And then okoli 295 evrov. En dan prin prispeta na ribolov, ko imate potrjeno rezervacijo, vas Marcell pokliče in če je slučajno ta pozicija že tist dan predno, vi prijete na to pozicijo prosta, vam da opcijo, da pridete ta en dan prej popovdne in si vse v miru pripravite, cel kamp postavite in lahko pa začnete v bistvu polnoči loviti, ker karte veljajo od polnoči do polnoči. And also, for the first time visitors, you have to buy separately Hungarian yearly license. It's the Hungarian stately license, how we call it. This one is need for every lake in Hungary. Yeah. You want to fishing. Yeah. It is for next year January. Yeah. That's when the angling year ended. Mm-hmm. And we need a couple of datas and infos, okay, but we can making this yearly license. Mm-hmm. And when we keep in touch, then I tell you all the details, okay, what you need to send. Za tiste, ko pridete prvič lovit na Gyékényes, enako velja za katero koli vodo na Mačarskem, morate kupiti mačarsko licenco. Ta licenca je državna, se pravi za vse vode na Mačarskem, in to se kupi enkrat, se pravi enkrat na leto in potem ta mačarska licenca velja do konca januarja, potem pa morate novo kupiti, ampak to se kupi enkrat na leto. And how much is the price for the Hungarian license? For the Hungarian license is about 40-50 euros. Tak da, like licenca that. Mačarska je pa dodatnih 40 do 50 evrov, ki jo pač morate kupiti. So Marcell, what I was interested the most was how many big carps they have. So you mentioned that that carps over 20 kilos, for whom you know of, that you've seen the pictures or caught them, is around, the number is around 60. The story about the biggest of them is very interesting. Yeah. Can you tell us a bit about that story? Yeah, of course. Yeah. Our biggest carp is about 37, 38 kilos, and it has a story. Unfortunately, this carp was stolen about 5 years or 6 years, 5 years ago. And I recognized this fish on Facebook. Mm. I think I can find it out of 1,000. Mm. I have photographed it many, many times. And it was a long process, almost 3 years. Mm. But in the end, we managed to bring it back. And he's happy here. Skratka, nora dobra zgodba, jaz sem jo poslušal že parkrat. Največja riba ima okoli 37-38 kg in cirka 5 let nazaj je bila ta riba ukradena. Marcell jo je najdel po Facebooku iz ene čist druge male komercialne vode, kamor so to ribo odpeljali prodaj. In je pol s pritiskom od njega pa kolegov takih, ko imajo nek vpliv v svetu ribištva, so dosegli to, da se je ta riba vrnila nazaj v jezero. And now it's been 2 years since the returning. No, it's about 3 years. Okay. Tako da približno 3 leta je zdaj ta riba nazaj v jezero in pravi, da je srečna, raste, kar se pozna tudi, se pravi, na teži, tako da
Glavna nagrada Gyékényesa je trenutno ta riba, okoli 37-38 kg, imajo tudi par drugih zelo znamenitih rib, več o tem, mogoče še kdaj drugič. Če hočete nek izziv, glede na to, da ima voda 400 hektarjev vodiča, pridite na Gyékényes, ne bom vam žal. Thank you. Thank you. We're welcome, every anglers from Slovenia and all over Europe. Zdaj, po tem ribolovo, ker imamo pred sobo še zadnjo noč, lahko rečem samo to, da rib v jezero je definitivno ogromno. Mislim, da smo vsi imeli več kot dvoje prijemov, tako da sem pripričan, da tudi vi lahko, če se bodo odpravili na to jezero, s pravim pristopom se fajn nalovite. Je pa nekaj posebnega, tako da definitivno ni to voda za vsakega, ker je treba delati, se pravi s čovnom hoditi na dost velike razdalje in ustrajati. Tako da jaz bi priporočil to vodo vsakemu, ki si želi nekega novega izziva, neke nove energije oziroma malo drugačnega ribolova. Ne bi pa priporočil te vode, mogoče takšne, ki se še niste preizkušali v nekih malo drugačnih ribolovih, ali pa tudi, če mislite, da je čas, da tudi sami se preizkuste v malo drugačnem stilu ribolova. Jaz rad lovim in iz obale na med in iz čovna, tako da oboje mi je pri srcu, nijem favorita, čisto odvisno, kam mi kdaj paše, tak stil ribolova bom sigurno z veselom še v prihodnosti izvajal, sploh pa v tako dobri druščini, ko smo jo zelo imeli. Kar se tiče ambijenta na ribolovo, si človek je več ne more želeti. Zanimivo mi je pa tudi to, da naprimer zdaj že po drugem obisku te vode, lahko rečem, da je sam ambijent res fantastičen. Ne samo v smislu narave pa vsega skupaj, ampak tudi sam mir je meni nekaj čisto unikatnega, ker se na pozicijih dobeden ne vozi z avtom mim, ni na ključnih obiskovalcev. Tudi ribiči so zelo obzirni do drugih ribičev, se ne mešajo, ne hodijo s čovnom v tvoj teritorij. Tako da zaenkrat same pohvale. Na tem ribolovu smo ujela par zelo lepih, zdravih rib. Pa dost takih seveda tudi, ki enostavno so, kako bi rekel, neki tipični krapi, brez posebnega izgleda, ampak ja, tale definitivno spada med tiste bolj posebne, zadnja riba tega izleta in kaj bi si še človek več želel kot ribo s takim trebuškom, zdravo, lepo. Tik pred tem, da odplava nazaj v svoj dom. Evo ga, da pa gremo počasi nazaj. Vedno poskrbim, da ribo preden spustim, se prepričam, da je v dobri formi, da lepo zadiha, da ni pod prevelikim šokom. Zato tukaj tudi opozarjajo, da je zaželeno, da imate ribo, ki jo slikate v čuvarci, v vetslingu, da se malo pomore, da ni to vse na hiter in da se potem tudi pred izpustom prepričate, da lepo odplava. Točno tako je bilo to pri tej ribi. Se vidimo ob naslednji priložnosti. That crib and bought two chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. I put my friends in that old Benz and took that to the coast. It ain't no thing to do my thing, it's what I do the best. I fill my mattress, pay my taxes, then I blew the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the least. I quit my boss and cooked that sauce and fed that to the streets. Sliding it like a wet flow, already fried from the get-go. Alligators look like echo. Everything I do, they echo.